vis noch fleche mich und zerwino spravljam z mich za ljudi je višata saj je i srca staro mlado se vrti nič doma se ne mudi mih najljepše se smeji. Bog dej srečo! Kaj je zdaj? Kaj se dela, ljudje božji? Smo v redu? Ja, danes bo taka bolj. Ja, čarovnice so imele včeraj praznik, ne? Ja, kar niste videli prelete. Ja, v tej priložnosti, no, vsem deklenam in ženskam zaželim prazen, ko so ga včeraj imeli, ne, ta Halloween, ne, kaj že, noč čarovnic, ne, je vse najboljše za vaš prazen, kaj ne rečem. Upam, da ga niste imeli s kakim nesrečom, ne, to, ko letate po noč gor po lufti, ne, da se nekjera zaleti, ni fajn bolj dol, daleč zapaditi, ne, ja. Da upam, da me ne bote zaradi tega teplja, ker mi že menka moja včeraj s svojim prevoznim sredstvom po glav mahnila, ko se mi čestej to za njem praznik, ne? Ja, Halloween, ne? Ja, je neč. Kaj je zdaj? Gremo mi kar na naša video lestvica, ne? Kačma? Ja, prvo na današnji video lestvici so Čoki, Čokast. Ja, naslov video spota pa za rojstni dan. Na, ta je za vse, ko praznujete v meseci, v meseci novembri rojsten dan. Z mojim očetom na začetki meseca. Ne danes, no, ampak mečken kaj kasnej. Ne bom povedal, kjer ga datoma, ampak tako da, no, tudi za mojega ateta je tale očoko za rojsten dan. Vse ne boljše. Juhu. Ojla! Kaj, rojsten dan, danes? Je veselje? No, se vidva, hajde! Na hitro mine že to leto, da spet lahko ti stisnem dlan, da te privijem čisto k sebi, ko voščim ti za rojstni dan. Na hitro mine že to leto, da spet lahko poljub ti dam, me celo leto vleče k tebi, še čutiš, da te rad imam. Mi vsak dotarna, kako se ta čas mu prehitro vrti. Ni ne pomladi, jeseni, poletje že zimo lovi. A meni vleče in vleče že dolgo se sliherni dan. Čez dan sanjarim, po noči se z mislimi na te obdan. Najhitro mine že to leto, da spet lahko ti stisnem dlan, da te privijem čisto k sebi, ko voščim ti za rojstni dan. Najhitro mine že to leto, da spet lahko poljub ti dam, me celo leto vleče k tebi, še čutiš, da te rad imam. Spet gledam slike, obujam spomine na tisti večer. Izberem tisto, kjer stisnem te k sebi, jo dam v okvir. In spet se vleče in vleče že dolgo mi sliherni dan. Čez dan sanjaj, po noči sem slikami temi obdan. Na hitro mine že to leto, da spet lahko ti stisnem dlan. Da te privijem čisto k sebi, ko voščim ti za rojstni dan. Da hitro mine že to leto,
lito, lito, da spitla kupo ljuti dan. Med silo lito liče tebi, še čutiš da te rad ima. Stisnem dlan, da te privijem čisto sebi, ko učim ti za rojstni dan. Da hitro mi reči to lito, da spit lahko poljuti dan. Med silo lito liče tebi, še čutiš, da te rad imam. Med silo lito liče tebi, še čutiš, da te rad imam. Evo, mi smo že nazaj. Ja, za te, za ta Halloween, ne? Zdravo ven, aj pa živjo ven, ne? Je tradicija, to se me utrujec podučil, ne? Da se bovče režejo. Ja, no, se pri nas je bila to tradicija bovče rezati, sem bovče smo rezali samo zato, da smo seme ven dobili, pa prašiče na fotelj, čest neš druga. No, zdaj se pa to nekog zrezlo ven, ne? Pa zdolj ven bovča, pa nud sveča, da, pol je pa to kao duh ali kaj za ta živjo ven, ne? No, in to mi je zdaj zdelo, tako. Tako, to mi je zdaj zdelo. Zdaj, nemam še motiva, kako bi to zrezil, ne? Mislim, kako bi to naredil, zrezil. Zdaj bom tleli flemaster, pa bom probil nekaj naštudirati, kako bi, kaj bi zrezil. Še ne vem, še ne vem. Vem, da mora biti oste očk pa nos, ne? Zdaj, kako to narediti. Malj sem to jest po interneti gledal. Pa vam povem, ja ne znaje to narediti, to so prave umetnine, ne. Jaz to glih nemam roke za to, ne. Ja, za tist, naučil se, ko smo bovče rezali za prašiče, nisem se tega naučil. Ja, sem bolj tako na koče sam rezal, ne. To je bilo to. Naprej se jaz lotim delje bovče, pejmo mi na naslednji vedel spot na naši vedel lestvici. Ta je od skupine Donačka. Naslov vedel spota pa pravi kovo. Kauboj. Ja, kaupojc. Če bi imel še zdelje iz pištola pa drug klobuk, bi lahko bil tudi kaupojc. Nadejamo pogledati. Skupina Donačka in pravi kauboj. Saj pogledi tvojih oči, burijo strah.
Evo, takole, jesem se odločil, da pa bom narisal tukaj take očke, ne? Bo je kar tak kvadratast očke. Tudi lah je en malo drugačen kot drug. Pol nos. Tole bom zarezil, ne? Bo pa tle oste takole, ne? Na nek, sem že zarejbo, jav, pa z alkoholnim, jav, li bože. Nekar pa bo, če rej se z alkoholnim, ker ne moz radirat, ne? Razen, če imaš šnepčka mečken zrama pa alkohola, ne? Ja, sem tizga je pa škoda za to, ne? Ja bojiš za kaj druga, ne? Da, za po... Na, rešim. Zelja rešim oste. Nekaj tako bom naredil, menda. Nisem še sigurn. Nisem še sigurn, rad bi, ne vem, bomo videli, kako bo ratel. Ne, ne. Ma, mrbet pa bo, ne, se bomo videli. Mrbet bom šel drugače oste, da se malo zobi vidja. Kak, na tom še vedo. Da vem, če se da zbrisat. A mačken se pa da. Ovo, bo češ črna bovča, ne bo. Bom pol kar znožem, rajš. No, prejden se jaz lotim tole zdaj z nojiščem, ne. Dejte, pejte pogledat v naslednji video spot na naši video lestici. Ta je od ansambla Nemir. Naslov video spota pa Kaj me brega. Prav je tako. Se ravno... Do Tokija, ne? Ja, nemaš kje druga. Uživati treba v teh cajtih, ne sam skrbi. Pa pogledajte še kje druga, ko sam novejce. Dajmo pogledati, ansambel Nemir in Kaj me brega. Dobar dan, daj se vam predstavim, dolgo spim. Ničimer se ne bavim, govorijo mi, da sem men čuden tip. Pravijo, najredno telo vadim, tako živim, da si življenje kvarim. Jaz pa se smejim, lepo živim. Ma kaj me briga, že zjutraj spijem hladen pil. Prižgem si radio in zavrtim nemir. Ma kaj me briga, če trebuh mi krasi telo. To je le živ dokaz, da ja živim lepo. Kar govorijo vse dokler mi uživati pustijo. Svet je lep, če ga živiš, kot sam želiš. Pravijo, naredno telo vadim, tako živim, da si življenje kvarim. Jaz pa se smejim, lepo živim. Ma kaj me briga, že zjutraj spijem hladen pil. Prižgem si radio in zavrtim nemir. Ma kaj me briga, če trebuh mi krasi telo. To je le živ dokaz, da ja živim lepo. Krasi telo, to je le živ dokaz, da ja živim lepo. In dokler bom živel, ostalo bo tako. Evo ga, in zdaj nojšč imam. In kaj grema,
Hapala! Evo ga. Je terda. Na, takulja, mirkat mrte na roke, joldje bože, mirkite da se ne bute urezal. Ne, takulja. Takulja, ta prvo moraš klabok, ne? Da lah sprazneš glava. Takulja, evo. A, bom še mogo glubljit. Ma mer bit mal per kratki nožič, a na bobo bo šlo. Takulja, evo. Evo ga. Neč pameti. Ko bi moja glava odprl. Ja, tole vorim jaz delje vse ven spucat, ne? Dobro, ajde, tale klobuk bom dal takole, da tole dam stran, ne? Vete, da bo pa to dobil. Tole boje pa dobil za pojest pojcki, ja, ja. Pojcki, da bomo imeli pol lepo salamce, pa klobasce, pa mesika, ne? Tako, boje še dobil tole. Da ne bo sam za Halloween, da boje mučken tudi še pojcki dobil, evo. Tale meso sem tukaj na klobuki odrezal. Tako. Zdaj moram pa to zdolbiti, ne? In preden se jaz tega lotim, dejte ve pogledati naslednji video spot na naši lestici. Naslednji so ansambel Ribniški pošljc. Ja, Ribniški. Naslov video spota pa Sramežljivi Ribničan. Zdaj, jaz Sramežljivega Ribničana še nisem srečal, ne? To so se tako nabred, ne, saj taj, ko so v haroba prodaja, da ne moraš verjeti. To berbraja non-stop. V en, ga ne ustaviš. Ha, ja, res. Prodaja ti pa kačeš, greš sam kohanca ena ali sena kopt, bo še koš in košara zan kopal, boh preča. Nazadne je bilo tako. Memenka poslala, da sem kopal kohanca, ker sem ona, ja, kje, za kostaj sem jo ponovcil, ne, evo. Za kostaj sem ponovcil, je bila cela černa, je rekla, to ono več in hoče nova. V redi z men, grem jaz do Ribničana, dom kopal kohanca, evo. Kopal kohanca in koš in še košara. Na, Semenka je bila vesela, jaz sem bil pa obdnar, ja, ja. Tako je prihejš, na, se ne je važen. Sam, da je dobra vola, pa da je vesela, to je važen. Na, dajmo pogledati, ansambl Ribniški pošljc in Veseli Ribničan. Aj Sramežljiv, na, se bo pisal, četite, četite, imam posla, da študiram, kaj narediti. Dragi ljudje, poslušajte, kaj Ribničan vam govori. Samo za rešeta in rajte, bojim pa se ženskih oči. Če mene že ktera pogleda, mi v prsih srce zagori. Drugače regljam kot namazan, takrat pa mi jezik molči. Sem punca korajšna, vesela, se fantov prav nič ne bojim. Sem z domarja mlad ga spoznala, še malo pa v past ga dobim. Oj, Ribničan, ti sramežljivi, si luškan, si pravi za me. Oj, Ribničan, ti bojazljivi, boš kmalu dobil, kar ti gre. Ko Ribničko srce ljubizni zaigra, ga ne odvrne rajta ne kuhavnica. Zaljubljen Ribničan, korajžen je postal, to svojo drago pred oltar je odpeljal. Srce zagori, drugače regljam kot namazan, takrat pa mi jezik noči. Oj, Ribničan, ti sramežljivi, si luškan, si pravi za me. Oj, Ribničan, ti bojazljivi, boš kmalu dobil, kar ti
bajš po srci, ljubezni zaigra, da me odvrne raj, da me kuhavnica. Zaljubljen ribenčan, korajžen je postal, pa svojo drago pred oltarje odpeljal. Ribenčan, korajžen je postal, ko svojo drago pred oltarje odpeljal, ko svojo drago pred oltarje odpeljal. Evo, mi smo že nazaj. Na, vejte, zdaj moramo ta vsebejna te bovče glave, ne? Spolcati ven, se pravi vse seme, pa te skaje, ne, zdaj ali imaš žleca, ali imaš šefla, ali imaš taka lapatka, kaj je lažji, pa globi dosiži, sploh za tiste te velike bovče in tako naprej, ne. In to lepo spolcaš, ne. Probaš, da gre čim več mesa ali ven, ne, kaj drugač to začne pol s cajtam gnet, ne. Zato je dober, da tole čim bolj človek spolca, ko gre meso stran, ne? Tako, le, vejte, pa to je taka vsebenca, ne? Taki možgančki bovče. Ja, ja, ja. Na, tako. Prednje stole do konca spolcam, pa se lotma rezaja. Dajte mi pogledati naslednji vejdo spod. Ta je od ansambla Alpski kvintet. Naslov vejdo spota pa za prijatelje. Ja, tako je, ljubo že. Da, prej sem omenil ta Halloween, ne? Ma Halloween, ne sam Halloween, ne? Je zadnji mesec, na pa jih mi pol. Kam se pa šel? Zadnji dan v mesecu oktober je tudi dan reformacije, ne? Državen praznik. Tu, pa pol 1. november, se pa vse sveti, ne? Ja. Tako, in takrat se moramo tudi malo na prijatelje spomeni, tiste, ko so še med nami, tiste, ko niso med nami, vse tako, ne? Vse treba mečkem pozdraviti, dobro, letos ne moramo jih obiskovati, pa to. Prejšnje leto smo se tudi dobivali tako malo, pa kakšno rekli, ne? Zdaj pa pač bolj po telefoni, ne? Pokličeš možakarja, aj pa sosče to, ne? Prek meje, na distanci, ne, na 5 metrov, ne, pa vsak svoj glašk, pa je to, ne, ja, pa se kakaj rečeš, tako. Na to žlahta je lepo se spomni takih zadevah in tako naprej. Na, in za vse, ko se imate lepo, čeprav so vsi sveti, tale vedo spod. Alpski kvintet in za prijatelje. Za prijatelje si je treba cajt vzeti. Kdor glas bi se predal, na leta nič ne da, a leta tečejo, hiti naprej. Vsak muzikant je ta, za vedno veselja, rad srečo pa.
Evo, te kolle, jes talle moja bauča eis dolbu. Vse, kaj je bilo dobrega, rod seme, pa teist, kaj je, mislim, dobrega, dober je tljelje, na. Mozak sem dal ven tej naši bauči, ja. Tako. Neč, gremo mi naprej na naša video lestvica. Prednji grem naprej, ka? Dajte se primerno obleč, kaj se je malo človek asran od tega, ko to reže. Tako da jaz smo tak črn firtav, ne. Se ne, da se fejs pozna na njem, ampak čist jaz se pozna, ne. Ampak dober je, bojško pa, da se ohlače, zamožeš, poj pa spet doma rom pom pom, ne. No, tako, za intermeco. Gremo mi pa zdaj na naslednji video spot na naši video lestvici. Ta je od Tonija Sotoška z družino. Naslov video spota pa To si želim. Kaj vedete, kva si pa jaz leto želim? Ene veselice. Da, leto si že mečkim prepozen, ampak upam, da v pa drug let kakšna veselica, na. Da smo spet malo podružili pa tako naprej, ne. Ne, da smo vsak svoj bajt pa nikamer ne smemo pa tako naprej. Vse, če bo tako dalič, je, jaz mogel moje povške jagarske poskreti, ka bi me znala moja menka mečken takole, ka, s kakim svencem malo aplast, ja. Tako da, upam, na, upam, da v tega hmaj konc, pa sem lahko začel malo drožit, pa mečken razkužvat in resetirat, ne? Ja, tako, na. Na, dejte pogledat. Toni Sotošek z družino, To si želim. Ej, Toni, dej pušt muško pri mi. Korupcija zbada in vlada razpada, na konc pa edino pošten človek nastrada. Je res recesija, dok drugega zbija, če pa že kaj imaš, nastopi favšija. To ni več vic, izbiram poklic, razmišljam, studiram, polivam iz švic. Kam pišem se naj, da z mene bo kaj, sošolci težijo, doma ostan raj. Kar kmalo gotovim, za musko je živim, muskanter bom, to si želim. La, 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 to je muzika. Kar poka od sreče, igrata tudi brata, smo ven, da se reče. Brigata glavna je zame pozavna, če dober bom, da je bova še slavna. Ko šolo naredim, se kot soli zaposlim, še zmer pa na glasbeni lahko učim. So tle še tišine, se zmeri kdo zgine, tudi ostetno bena brez muske ne mine. Koncerti, banketi in kak protokol, treba je mirkat, se spremlja alkohol. Načrt moj je tak, ne zmore ga vsak, brez šole ostaneš pa itak bedak. La, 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 to je muzika, to špila prijatelje polno ima. La, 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 to je muzika, to prava pot je do vsaka srca. Bravo!
ga, evo še mečken pa bo ovčik že zrezan, jel, neki mi puka povča, kam pa pokaš ti, kam pokaš? Te hislele, ja, takole dol, še mečken, takole, pa takole, da zrežem. Evo ga. Hop! Evo, en ovčik sem že zrezal. Vejte, ko je pa dober, to sem pa zdaj lepo študiral. Ne, ko človek reša s fulmastrom, veš, to je se gor ženska, ne. Zdaj, ko ima maskara tudi na ovčkah, ne. Vejte, maskara ima na ovčkah in to bo se gor uvama. Moja menka, ko bo stara 95 let, tako. Neč, gremo mi nas naprej na naša video lestvica. Ne, jem pa to počas mal razljav. Naslednji na naši video lestvici so ansambl Vikend. Naslov video spota pa Priješat sva šla. Ja, tako. Priješat sva šla. Mečken je že mentalne, ne? Dobro, aj, zdaj le gremo, v leve se bo je priješala hmal, ne? Če ne so že počas, ali zdaj le jih ubirajo, mislim se taki cajti. Vinogar smo že pa abral in spriješal. Zdaj le bomo že hmal iz mošta ven naredil, ne? Ja, hmal bo to le 11. november. En, dva, tri bo tle. Kaj sem hvala reči? Ja, je hodov zanimiv en novejših, hop, video spotov od ansambla Vikend. Priješat smo šla. Drug let bo sigurn prej. Ja, bo pa zanimiv, bo pa zanimiv. Dajmo pogledat, ansambl Vikend in Priješat sva šla. Jem pa tega le še novska zrezu ven. Priješat šla sva v zidanco, bil je večer prelep. Čeriček med brajdami je pil, svetil je mesec bled. Ko sladki možce je cedil, soce bolj poln je bil. Meni pa tvoj pogled je vroč, obljubljal romantično noč. Zdaj mimo že je 20 let, spet sva v zidanci. Mnogo zgodilo se na svet od tiste je noči. Čez lepih mesecev 9 sinko se je rodil. Znama vsa leta v zidanci se prišati je naučil. Tako sedaj lahko mi dva pred zidanco se usedeva. Ob trti mlade so roke, nama pa igra srce. Pa kaj če hitro čas beži, vsak dan je treba uživati. Le zdravje nama služi naj, tako kot je do zdaj. Let, spet sva v zidanci. Mnogo zgodilo se na svet od tiste je noči. Čez lepih mesecev 9 sinko se je rodil. Znama vsa leta v zidanci se prešati je naučil. Tako sedaj lahko mi dva pred zidanco se usedeva. Ob trti mlade so roke, nama pa igra srce. Pa kaj če hitro čas beži, vsak dan je treba uživati. Le zdravje nama služi naj, tako kot je do zdaj. Čas beži, vsak dan je treba uživati. Le zdravje nama služi naj, tako kot je do zdaj.
evo tako lijepo, že mi smo nazaj. Vedel sem, da talje pokrov je treba mečken popravit. Tako gledaj, da na stran to bi vse povičke pojel. Čeprav pa ne, sej. Vi smo tudi rad bovče. Imate vej rad bovče? O, kaka župa bovčna je dobra, o, hodov rad. Ali pa bovče na zus. Hodov rad. Nimam kaj hvalj na dober. Je pa pol fajn, da je še nekaj tako zram, ko je nekaj mesa, nekaj živalskega stopljnot, ne? Nekaj tako, ko je, ko bo te bovče tudi jel, ne? Je fajn, če malo noter stoplja. Ja, se tudi kokoš je bovče, ne? Ampak ti se bolj za vegetarijance, mende, ne? Perot nejna, kako je to. Ja, neč, gremo mi naprej na naša video lestvica. Naslednji so slovenski muzikantje. Naslov video spota pa Ljubim te. Ma take lepe ljučke, ko moja Minka. Ljubim te. Čez moje Minki podobno talje. Čeprav Minka ima, ja, maskara ima tudi tako malo na pol na očkah. Na neša na gor, ja. Ja, ljubim te, vidiš, Minkica moja, tudi jaz tebe ljubim. Ja. Mate vi tudi svoja draga rad? No, če mate, poj pa naredite en tak lep portret nje, ne? Ja, zrešte je takole malo. Nje, ne, tebojše lasnosti pa poudarte, ne? Jaz sem učke zdaj poudaril, zdaj bomo šli pa počasa na zube nje, ne? Ma tudi lepe take, o, ja, res. Prav je, da boje šele 2045 ga zrehtali prek socialne, da bo tako, kot treba. Ja, je čakalna doba, vete, to čaka je men, da ne vem, tako to prej dobija. Za Amerike vozja men, da zube. Da, če ne bom pa tega, ki je posodo. Ja, na, dajmo pogledati. Slovenski muzikant je Ljubim te.
Na, takole, evo, jaz sem zdajle začel tele moje menki zube rezati. No, kaj pa me hudiča nekaj zmrzil zdajle. Kup sama Matilda nekaj kol hodila. No, hecen, dobro ja. Ja, prav menki tele zube začel ven rezati. Čez po drugem načrti, ko sem prej zarisil si. Čez drugač bom začel. Te prvo, ko bom pa naredil, bom pa, tele, ja, da je prerežen, da lahko zadeha. Menka! Dehi! No, mečkim se sproščam, vete, kad dajem sebe ven. Ne? Ja, prednje pa zobe zrežem vun. Dajte vi pogledati naslednji video spot. No? Ta je od prefarskih muzikantov. Naslov vedel spota pa v sončno deželo. Ja, kačiš lepšega, ko tale naša Slovenija, ko je tako lepa deželca, ne? Mečkin sem se dekoncentriral, vete, kaj študiram. Evo, zobi ratel je, zobi od moje menke. Malj bo je čern, malj bo je tak, bomo vedeli, kaj bo ratel, ne? Dajmo pogledati prefarske muzikante in v sončno deželo. Kam griš, dekle? Le kam griš, dekle, daleč čez polja, tja do vodi, sem slišal, da pojdeš tja za goro, iskat te mo. Glej to nebo, glej ti oči, daleč ni treba, da najdeš poti. Ki te popeljejo blizu srca, ki hrepeni in kliče te tja. V sončno deželo, kjer se ve, je pisan in sladek kot med. Ta sončna dežela je moje srce, tvoj dom je pri meni, tvoj dom ni drugi. Dekle, le kam griš, dekle, daleč čez polja, tja do vodi, sem slišal, da pojdeš tja za goru, iskat te mo. Praviš, da griš stran od ljudi, le novcev sijaj, da oči jim svetli. Zlata, glej, to moje srce ne pozna, le tebe želi si in kliče te tja. V sončno deželo, kjer se ve, je pisan in sladek kot med. Ta sončna dežela je moje srce, tvoj dom je pri meni, tvoj dom ni drugi. Sončna dežela je moje srce, tvoj dom je pri meni, tvoj dom ni drugi. Evo, kako le jaz moje menke delam umetne zube. Čak enega plah imela manj, ne, kama červeve. Tako, kaj je en šel ven, takole. Tole je zdaj ta štirka je šla ven, ja, štirka je šla ven, ne.
Štirka iz Slovenije je največ, pol petka, ajde, petka dejmo, ne, petka naj bo, ne, petka naj bo, petka naj bo, tako, a druga je šlo pa vse ven, do modrostnega, ja, do modrostnega, ker je, so modrost zgobila moja menka, že zdavnej, evo, takole, zgorne zobi so narjen, zdaj bomo šli pa počasno spodne. Zdajmo pogledati pa te cajt mi naslednji video spot na naši videolesti. Naslednji so Dolenjskih pet. Naslov video spota pa Zate. Ja, Zate, Minka, ne sam, da je Bogča Zate, tudi tale video spot je čej sam za tjebe. Ne, ne Zate. Zate, to je bolj tej slovenski, ne. To pa čej za tjebe. Ja, menkica moja, le kakaj imaš lepe zubke. Tle le bomo šli dol. Lej, no bo šmela, ušmela malo červega, lej. Če da ti pokažem, menka, kakšna ušmela lepe. Tudi rezi nima take brteze. Degolje. Dobre, spodje že. Dajmo pogledati. Dolenjskih pet za te. Na, ponaše za tebe. Zapomnil, da sem dišala le zate, veš, ja sem vate. Zate sem bil še vse pozabila, vse hude modile in vse nesramno bogate. Zdaj ti boš moj. Zate sem, dragi, se hrani odrekla, da bom najbolj vitka od vseh, najlepša bom zate. Nora sem na te. Zate bom tistim, ki čakaj. Manasjane, ko bih šrotarca nastrelil. Je, evo tako je, tale bo en mal večji razmah, tako. Mečken se se je iznovcal, se bi lahko tale mal popelil še, tako le, da narediš.
Aj se kar za nemel tole špela, tvam povem, veš? Vete, tega pa ne smem, ga moram pa tako prijeti, da se ne vzlamo, nekaj se mega, ta ima karies, karies, tale, vete, tale se mega, zele, zele, ne, tale boš ohmel ven, ta ne bo dolg, ja, ja. Se treba kar zobo še interaj narošiti, da ga bo tole ven spokno, če se že črn, letole, da mal kamen stran spolcam, ne, ma nej, da nekaj nisem danes. Od zobo še interja, do kmeta, do vsega. Ja, na, sem šest minut pol. Dejma, pejma me na naslednji vedo spot na naše vedo lestvici. Ta je od ansambla Veža. Ja, Veža, Veža. Naslov vedo spota pa Sanje poletnih dni. Ja. Tale pa zdaj je boje živete mal na test, ne. Test nostalgija na poletje, ja. Ja, kakšne lepe, lep poletje je bilo, koliko je bilo, kjer smo šli, ne, jaz preznam sem šel, koliko je bilo na morje ljušen, ne. Ja, tako, na tiste lepe dni se tole spominjamo. Pa ko je bilo tople, pa ko so dame malčken bolj razgaljene bile, ja, prav ljušen je bilo, ne, prav ljušen. Ja, dejmo pogledati, če sem odpol, kaj študiram, vete, levo, študiram, kako bi izrezil, kaka partiza bi naredil, ne. Dejmo pogledati, ansambel Veža in poletni dne. Oh, morje. Oblačka poletje žari, na rečni gladini se zarja blesti, vse skrite nekdanje mladostne želi, se zlivajo sanje poletnega dni. Ne bo brez oblačka na brigu nocoj, zazibajo vrbe, se umili spokoj, je pravljica sreče prevzela oba, tišina preliva so pesem srca. Sončne dni, brez skrbi, skupaj sanjava mi dva, da tako, kakor danes bo, tu veselje doma. Sončne dni, brez skrbi, drug ob drugem sanjava, da tako, kakor danes bo, vidno sreča za dva. Sončne dni brez skrbi, drug ob drugem sanjava, da tako, kakor danes bo, vidno sreča za dva. Ne bo brez oblačka na brigu nocoj, zazibajo vrbe, se umili spokoj, je pravljica sreče prevzela oba, tišina preliva so pesem srca. Sončne dni, brez skrbi, skupaj sanjava mi dva, da tako, kakor danes bo, tu veselje doma. Sončne dni, brez skrbi, drug ob drugem sanjava, da tako, kakor danes bo, vidno sreča za dva. Sončne dni brez skrbi, drug ob drugem sanjava, da tako, kakor danes bo, vidno sreča za dva, da tako, kakor danes bo, vidno sreča za dva. Evo,
Jesi moja menjka skorži naredil, imam sam še take male rahle detajle, da mečkam, če bi kaj popravil, pa mislim, da ne, ajde, tole črno bom probil mečkam še stran da bit, če ušlo, ne, kaj černe šmenke pa res ne ima na usnicah, ne, to pa res ni, čeprav sem že to tvedil to mladejno, ne vem, kaj je to s ta mladejno, černa šmenka na usnicah. Ja, nej boh, to je bilo včeri modern, ne, toliko ponoč se to letaja po lofti, da se navetja mende, kamuflaža. Evo, takole, še tole mečkin zrediram. Mečkin, boš, jao, kak je ljuški, ne, prav simpatična je, evo, jao, moja menkica. Ja, neč, pejma mi na naslednji video spot na naši video lestvici. Ta je od ansambla Razplet. Naslov video spota pa Sanjač. Oh, Sanjač, ja. Oh, ne vem, kaj bi rekel, Sanjač, se je lepo sanjati, vedi ljudje. Ampak slej, ko prej priletejš na trde zemlja, ne? Ja. In bolj, ko sanjaš, bolj si v lofti. In bolj, ko sanjaš, lep leteš not. Čeprav čas je pa mečkin lepo zaplavati, ne? Da človek mečkin zasanja. Ja, kaj ne res? Ja. Na, dajmo pogledati. Ansambl Razplet in Sanjač. Oj, dečke, kaj to dela? Ej, samo imamo čas cel dan. Joj, kaj imam jaz za kosite? Samo imamo za pite. So z mene včasih marca delali so vsi, da sem navadna riba, ki se punc boji. Dao smo čudo, boče, kakšno bom dobil, in sam se čisto sam bom novi dan zbudil. Zdaj ta strmijo naju čudijo se vsi, ko lepotica moja gleda me v oči. Je čisto nora na me in mi šepeta, odslej ne bom pogledala več drugega. Razljubi šel na kraj sveta, čeprav najlepše je doma. Še gor na luno bi srebrno jo peljal, samo da končno z njo bi čisto samo stal. Razljubi šel na kraj sveta, romantiko bi zganjala. Princeska moja bo in jaz bom njen junak, bočih prijateljev nikoli več pedak. Sem k nej se sklonil in našubil usnice, pa glasen zvuk budilka je pokvaril se. Adio sanje, slabe volje, grem nov dan, ker vem, da na večer bom zopet legel sam. Razljubi šel na kraj sveta, čeprav najlepše je doma. Še gor na luno bi srebrno jo peljal, samo da končno z njo bi čisto samo stal. Razljubi šel na kraj sveta, romantiko bi zganjala. Princeska moja bo in jaz bom njen junak, boči prijateljev nikoli več pedak. Razljubi šel na kraj sveta, romantiko bi zganjala. Princeska moja bo in jaz bom njen junak, bočih prijateljev nikoli več pedak. Evo, ljudje božji, jaz sem moja menkica sklesal. Ja. Zdaj, ko morate sam še narediti, je da date sveča tukaj not, pa prežgete, ne? Poj se pa v tem to tako svet, ne, pa svoj bleščej, očki se bleščej, ko moje menki, ja. Evo, dam še klobokic gor. Dajte pogled, je menka ali menka? Izrezana menka. Na tako li bože, in mi smo prišli to do zadnjega videospota danes. Ta je namenjen pa gadam.
gada mea, naslov vedel spota pa noar. Ja, vedete ka, dan sa taki cajte, da mučkem pa možbit, šic, ja šmokin, ja, drugač ne preživejš. Res, Bog preča, ne menka, povej, ne? Ja, kdo je tukaj noar? Ja, kdo je? Tej si, ne? Ja, se vede, ja. Da, na, ta moja menka, aj ga bejksa, aj ga bejksa. Na, ma pa saj enkrat tarda bovča. Dejam pogledat, gade in noar. Ker sem na ten nor, ti si mi amor. In če misliš, da me včasih miče pomlad, to se ti le zdi, ker to ne drži. Le tebe imam srčno rad. Sem dobre volje mlad in neukrotljiv, navihan sem po naravi. Nikoli nisem dosti se spremenil, norost mi hodi po glavi. Če kdaj se zdi ti, da na živce ti grem, le ne zameri mi prosim. Ker jaz po rokah te nosim, le da na čisto poseben način. Ker sem na te nor, na te čisto nor, za te diham, za te pojem, za te živim. Take kot si ti, se več ne dobi, ena za me si nedina. Ker sem na te nor, ti si mi amor, in če misliš, da me včasih miče pomlad, to se ti le zdi, ker to ne drži, le tebe imam srčno rad. Je res, da sem rodil se že nagajil, mi dobra volja je v krvi. Zakaj v špiči vedno bom in sem bil, takoj za stvar sem ta prvi. Če kdaj se zdi ti, da na živce ti grem, le ne zameri mi prosim. Ker jaz po rokah te nosim, le da na čisto poseben način. Ker sem na te nor, na te čisto nor, za te diham, za te pojem, za te živim. Take kot si ti, se več ne dobi, ena za me si nedina. Ker sem na te nor, ti si mi amor, in če misliš, da me včasih miče pomlad, to se ti le zdi, ker to ne drži, le tebe imam srčno rad. Tenor, ti si mi amor, in če misliš, da me včasih miče pomlad, to se ti le zdi, ker to ne drži, le tebe imam srčno rad, le tebe imam srčno rad. Ja, evo li boži, to je bilo to za danes. Upam, da ste se imeli fajn, da ste uživali, da ste se kaj naučili, kako se bovče režejo. Ne? Ja, sem damam sem že čestito za včerišnj praznik, vsem tudi protestantam čestitam in vsem državljanom. Danes pa želim pokojne vsej svete. No? A, pa nekaj naredi pozab. Tradicija že od nekdaj. Za virne dolže nastavte deci vina na okn. Te videli? Zjutri ga ne bo več. Na. Ta se pa zgleda zgubila od včeri. Lahko noče deja, bo leh, čarovce me loveje, pa se sem se upravičil, no, za praznik. Levo, desno vlečem mih, punce vedno spravljam z njih. Za ljudi je vižata, saj je iz srca. Staro mlado sem.